Po prometni nesreči nisem mogel več tekmovalno smučati. Oče tega ni hotel sprejeti. Ko sva se udarila zaradi tega, mi je očital, da sem strahopetec. Jaz pa preprosto nisem bil pripravljen staviti vse na smučanje, če pa imam v stegnu železo. Nič ni pomenilo, da sem najhitrejši v Sloveniji. Avstrijci imajo zelo dobre fante, predvsem pa zdrave, brez titana. Oče mi je rekel, da sem vrgal puško v koruzo, ker me je strah. Ni mi verjel in mi zaupal. Ampak pri očetu ni šlo nič na kredit. Jezilo me je, da ne spoštuje mojega truda v šoli, dejstva, da bom izdelal letnik z odliko. Trdil je, da je to moja dolžnost in nič posebnega, ker sem cele dneve v šoli. Da to nič ne pove o mojem pogumu. Hočeš dokaz o mojemu pogumu? Sem zavpil. Ja, je rekel ata. Samo kako bi to lahko dokazal? Pripravljen sem mesec dni preživeti v naravi brez vsega, sem mu vrgal v obraz. Ata se je kar glasno zasmejal. Ne me zdaj flancati z nekakšnim survivorjem, je rekel. Če se dogovoriva, ne bo nobenih kamer, nobenih sendvičev za sceno in tudi šotora ne, pa orodja. Vetrnih vžigalic in goreteksa za primer dežja. In nobene soli za čimp in konzervu za vsak slučaj. Sprejmem, sem mu zabrusil. Go and boss, sem sposoben preživeti mesec dni, kjerkoli hočeš. Tudi če te pošlem k medvedom, je vprašal, jaz sem mu pa odgovoril, da, tudi. Vedel sem, česa sem sposoben. Potem je šel ata prepričevati mamo, naj nam dovoli to stavo, da mesec dni preživim v divjini brez vsega. In veste kaj? Mama se je strinjala. Preživetje sem napisal res na dušek. To je bil roman, ki je bil skozi nekje v meni. V meni je bila ta ljubezen do gozda, ljubezen do športa, pa vendarle tudi veliko moje osebne energije, tistega poguma, postrajnosti. To, kar pravzaprav sem našel vseb, sem dal v knjigo. Ta knjiga je pravzaprav posvečena vsem staršem, pa vsem očetom, ki preveč pričakujejo od svojih otrok, silijo otroke v nekaj, kar presega njihove zmožnosti. No, moj glavni junak je športnik, ki ima čisto svoje posebno življenje, kjer šport zahteva od njega neverjetno odrekanje. In prometna nesreča mu ta življenjski cikl prekine. Nenadoma postane navaden dijak, ugotovi, da sploh nima nekega socialnega sidra, ne pozna sošolcev in ne ve, kako se obnašati s dekletom. Zato predlaga očetu, da mu dokaže svoj pogum tako, da preživi v naravi 30 dni brez vsega. Po družinskih posvetovanjih tudi mama pristane, da fant to preizkušno opravi in začne se njegova odisejada v kočevskih gozdovih. Tu se pokaže, da pravzaprav ni tako nebogljen, kot zgleda na prvi pogled, pa vendarle ga narava na vsakem koraku uči, kot velika učiteljica mu daje poduk, kako majhen je pravzaprav človek v naravi. No, v ta dogodek, oziroma v to dogajanje, pa poseže potem človeška zloba. Kriminalni zaplet tega romana pokaže, da če smo lahko še konkurenčni v boju z naravo, iz katere izhajamo, ne moremo uspeti proti človeški zlobi. Na koncu upam, da bodo bralci iz tega romana črpali navdih, da v takrat, kadar bojo pred težkimi preizkušnjami v svojem življenju, da bojo pokazali tisto svojo veličino, ki je v tem, da se ne predaš in se boriš do konca, kakorkoli moči imaš. V času omejitev, ko ne moremo več vsak gost, upam, da boste tja potovali z mojo knjigo.